spoštovani likovni umetniki, dragi prijatelji in seveda spoštovani Karlo Milič. Hvala lepa vsem, da ste danes tukaj in da ste s svojimi deli obogatili ta naš prostor, ne samo ta, v katerem se nahajamo, ampak naš širši prostor, kjer mi živimo. Je vedno ponos, da imamo torej med nami take likovnike, ki recimo so si utrli pot v recimo širom po svetu, ki so poznani tudi drugod, ne samo v našem ožjem okolišu in zaradi tega seveda smo jih vsi občani hvaležni za to, kar naredijo. Vemo namreč, da umetnost plemeniti vsakega izmed nas in zaradi tega smo se tudi odločili, da poleg tega, kar smo naredili zdaj, kar smo pripravili v tem času, celo vrsto pobud, recimo in sejem in koncertov in srečanj in tako naprej, da imamo možnost imeti tako vrhunsko zastavljeno razstavo del tako važnih naših umetnikov. Io sono particolarmente felice di avere qui fra noi voi artisti, voi che avete dedicato la vostra vita o parte della vostra vita al cammino sulla via artistica. Naturalmente l'arte nobilita ciascuno di noi ed è per questo che siamo tutti dell'idea che l'arte appunto è molto importante. Naturalmente le risorse sono quelle che sono e certe volte bisogna decidere per che cosa, però naturalmente a fronte di quello che abbiamo a disposizione non abbiamo esitato a decidere di includere in questo nostro programma natalizio anche questa mostra importante. Ecco, io non mi dilungherei di più, ma leggerei soltanto un passo del mio indirizzo di saluto, che è comparso anche nel catalogo preparato appunto dal critico Carlo Milič. Con l'approssimarsi delle festività natalizie vuole proporre l'amministrazione comunale una rassegna d'arte contemporanea con artisti operanti nel territorio transfrontaliero che desiderano sottolineare la conferma di un comune ma soprattutto innata appartenenza alla vera arte, esprimendosi attraverso un'attenta ricerca di motivi e spunti che nascono e si delineano da una forte passione. Anche dettagli insignificanti possono trasformarsi in grandi risorse nella ricerca di un'armonia dell'anima sui larghi orizzonti dell'esistenza. Ob božičnih praznikih želi ta uprava prirediti razstavo sodobne umetnosti s sodelovanjem umetnikov, ki delujejo v čezmejnem prostoru in ki hočejo podčrtati in potrditi skupno, a predvsem prirojeno vdanost pravi umetnosti za izražanjem, ki izhaja iz natančnega raziskovanja in ki črpa navdih iz motivov, ki se rojevajo in oblikujejo sledeč nezadržnih umetniški predanosti. Tudi v nepomembnih detajlih se lahko skriva pomemben navdih v iskanju harmonije duše na prostranih obzorih bivanja. Hvala lepa.